Celjska ribiška družina ima z razvojem ribiškega turizma na Šmartinskem jezeru velike načrte. Nekateri učenci celjskih osnovnih šol so počitnice preživeli z vrstniki na Hrvaškem. Rogaška začela priprave na novo sezono, v moštvu 6 novih obrazov. Rokometaši Celja Pivovarne Laško proti Čurgu dobili še 4. pripravljalno tekmo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober dan in vabljeni k spremljanju dogodkov dneva. Ribiška družina Celje ima na Šmartinskem jezeru velike načrte z razvojem ribiškega turizma. Trenutno ob njihovem ribiškem domu teče izgradnja kanalizacije in vodovoda, kar je pogoj za nadaljno širitev, a se na drugi strani zatika pri pridobivanju ustreznih dovoljenj, ki bi omogočili širitev ribiškega doma in gostinske ponudbe. Ribiški turizem je tako kot v ostalih evropskih državah tudi pri nas v zadnjem desetletju v vzponu in Šmartinsko jezero je že zapisano na ribiški turistični zemljevid. Pri nas ribiški turizem, bom rekel, v zadnjem času, sploh v zadnjih 4-5 letih neprestano raste. Mi imamo goste iz Madžarske, Avstrije, Nemčije, tudi Angleže, Italijane in to ravno na tej trasi, ki smo jo pred leti zgradili. Namreč mi smo vložili preko 100.000 evrov v ureditev trase, kjer je namenjena izrazito krapolovu. Namreč ponašamo se z izjemnimi primerki krapov od 25 do 30 kil in seveda to je za vsakega ribiča tudi ne samo naše člane, ki jih imamo mi v družini, ampak tudi predvsem za turiste tak ulov krapa pomeni za njega eno trofejo, njim se slika, vrne nazaj v vodo in tako dalje. Tukaj ni samo krap, tu so tudi ščuke, imamo, bom rekel, kapitalne some in pa seveda smuče, ki so, bom rekel, tudi, če ribiči pravijo, tudi na meniju doma zelo, zelo dobrodošli. Ker se število turistov povečuje, razvoj ribiškega turizma pa zahteva tudi nove naložbe, so si v ribiški družini Celje že pred časom zastavili smele načrte, a vse se zaenkrat še ni šlo po njihovih željah. Želimo zgraditi novo restauracijo, glede na to, da bo potekala ta pot okrog Šmartinske jezera, neposredno tudi premostitev jezera nad, ravno ob ribiški koči in se nadejamo kar nekaj turistov. Zaradi tega smo dali v izdelavo načrte za ta dom, ki jih je izdelal arhitekt Čebela. Vendar se nam zatika zdaj že 3 leta glede pridobivane dokumentacije. Največ problemov je seveda pri direkciji za vode, kjer imamo vloženo že več kot 3 leta ta dokument, kjer je pač nekoliko sprememba obale oziroma ovodnjavanja na Šmartinskem jezeru, vendar nažalost se ta dokument ne rodi. Mi smo začasno pristopili zdaj k izgradnji oziroma postavitvi nekega začasnega kozovčka, ki bo pač zaščitil naš inventar in tako dalje. Se je pa mestna občina Celje na tem območju skupaj s podjetjem Voka Celje lotila izgradnje kanalizacije in vodovoda, urejena sta nova priključka za elektriko in telekomunikacije. Dela bodo sicer zaključili prihodnji mesec, ribičem pa bo to omogočilo ureditev dodatne infrastrukture. V letošnjem letu končujemo z sanitarno enoto. Mi smo zgradili ravno ob ribiškem domu novo sanitarno enoto, ki bo služila ne samo za namene ribičev, ampak tudi za namene turistov. Sanitarna enota zajema stranišča za invalide, za moške, ženske, kopalnico in seveda tudi spremljajoče prostore. Vse to pa seveda smo lahko zgradili zahvaljujoč občini, mestni občini Celje in pa seveda županu gospodu Šrotu, ki nam je obljubil, da isto v ta kotiček naš napeljali nov tlačni kanalizacijski sistem, ki nam bo seveda vse to omogočil in bo na ta način seveda tudi ta sanitarna enota in pa morda nekoč, ko bomo dobili ustrezno dokumentacijo, tudi ta objekt, ki ga imamo v načrtu, tudi zaživel. Sicer v ribiški družini Celje vztrajno urejajo ribiške trase ob Šmartinskem jezeru, zdaj bodo tam asfaltirali tudi del cestišča.
Na območju ribiškega doma želijo urediti še namestitvene kapacitete, a so tudi tu naleteli na oviro. Mi smo hoteli najeti ali pa odkupiti določene terene na našem območju, vendar zadeve ne gredo po naših željah, ne moremo se dogovoriti in tako dalje. Seveda pa bi želeli ravno na tem območju zgraditi en mali glamping, kjer bi tako ribiči kot turisti imeli priložnost prenočiti in tako dalje, ker zdaj pogoji, kar smo zdaj naredili, seveda pogoji bodo dani in bi lahko seveda marsikaj naredili, vendar na žalost smo omejeni z prostorom. Ob ribiškem domu pripravljajo tudi različna tekmovanja in druženja. Tako so konec maja pripravili tradicionalno vsakoletno ribiško druženje z imenovanjem Ribiškega carja. 14 učencev iz 5 celjskih osnovnih šol je del počitnic preživelo s svojimi vrstniki na Hrvaškem. Počitnice celjskih otrok na Hvaru so plod sodelovanja med pobratenima mestoma Celje in Slavonski Brod. Učenci iz tega pobratenega mesta sicer že vrsto let po zimi obiščajo Celje, kjer jim na celjski koči pripravijo zimovanje. Hrvaško mesto Slavonski Brod, s katerim je Celje pobrateno že od leta 2010, je celjske osnovnošolce povabilo v poletno letovišče Stari grad na Hvaru. S tem se želijo zahvaliti za vsakoletna zimovanja na celjski koči. Otroci na Hvaru spoznavajo Stari grad in Hvar, obiskali so tudi Bol na Braču, poleg 14 otrok iz druge osnovne šole Frana Roša, Frana Kranca, Hudinja in Lava, je v Starem gradu tudi 54 osnovnošolcev iz Hrvaške Požege. Otroci se družijo, sklepajo nova prijateljstva in doživljajo nepozabne trenutke. Gostitelji so izjemno gostoljubni, prijazni in ustrežljivi, navdušeni nad gosti iz Slovenije in si želijo odslej celjske otroke vsako leto povabiti na morske počitnice na Hvar. Medtem v celjskem domu v Baški na Krku letuje 5, za leto zadnja skupina otrok. To poletje je Baško skupaj obiskalo kar 200 otrok. Z letovanji bodo zaključili ta četrtek in seveda tudi v zdravstvenih in socialnih kolonijah otroci preživljajo nepozabne počitnice. Košarkarji Rogaške so začeli s pripravami na novo sezono. Moštvo bo še 9. sezono zapored vodil trener Damjan Novakovič, v igralskem kadru pa je prišlo do kar nekaj sprememb. 54-letni trener bo lahko računal na usluge 6 novincev. Nekako se vse skupaj ponavlja, igralci, ki hočemo zadržati, pač grejo. Na zadnji tudi Gabrošek, s katerimi smo imeli skoraj sklenjeno pogodbo, oziroma tik pred podpisom je prišla finančno visoka ponudba iz Islandije, ne bi zdaj komentiral, če se splača iti v Islandiju ali ne, pač je ni več pri nas in dejansko ostala sta Vujačić in Zupan, tukaj trenutno na treningu Šikanić, Bratoš, novinca, čakamo prihod Primorca, prav tako Američanov, dejansko so pač problemi vedno isti, pri Američanih so pogodbe podpisane in zdaj urejata papirje oziroma dokumentacijo potrebno za pridobivanje delovne vize v Sloveniji, to zna trajati 5, mogoče 10, nikoli ne veš, tako da po tistem, ko zberajo dokumentacijo, pridejo v Sloveniji, jaz računam, da bo to do konca meseca. Izmed 4 novincev, Stajan Dornik in Mladen Primorac, v Rogaški že igrala. Domen Bratoš se vrača po drugi operaciji kolenskih vezi, Uroš Šikanić pa je na svoj potencial opozoril letos poleti na reprezentančnem U20 Challenge turnirju. Za slovenske ljubitele košarke sta največji neznanki oba Američana, Ronald Jackson in Terry Armstrong. Ronald Jackson je končal North Carolina A&M College in 15 točk in 10 skokov je zelo lepa statistika v prvi diviziji NCAA lige. Na to je nekako preskočil in šel direktno v nemško prvo ligo Göttingen, kjer ni dobil prave priložnosti in kar je bil nezadovoljen, je potem šel v Argentinu, tudi tam ni preveč blestel in nekako zdaj pričakujem da se prebudi in da pač pokaže, kaj zna. Igra na poziciji 4, po potrebi tudi 5 v tej naši pač moderni košarki. Medtem ko je Terry Armstrong kar uganka, po končani srednji šoli, high schoolu, je imel ponudbe najboljših koledžov v Ameriki in je bil skoraj dogovoren za Arizono, na kar je pač
po nasvetih svojih agentov ali ne vem kaj, se odločil, da bo šel direkt na draft, ker seveda ni bil zbran od Chicago, kar je bilo obljubljeno. Na to je imel avanturu profesionalne lige v Avstraliji, kjer je doživel poškodbo in nekako sem ga uspel prepričal, da je z njega najboljša opcija Evropa, Rogaška, ABA Liga 2, Slovenija, da lepo kaže, da ima ta NBA potencijal, seveda on ima znanje, potencijal, vse ima, nima pa izkušenj. Videli bomo, koliko hitro je sposoben priti v našo evropsko košarko. Po letu dni premora se košarkarski klub Rogaška vrača na mednarodno sceno, saj bo ponovno igral v drugi ABA ligi. Ja, mi smo bili od začetka stalni član ABA lige 2, nismo nikoli imeli težav za obstankom, kvečemu smo se tudi borili za Final Four, pa nam za pač eno tekmo, eno piko še ni uspelo, ne v prvi, ne v tretji sezoni. Mislim, da je ABA liga 2 zelo zanimiva iz aspekta promocije občine, mislim, da to veliko pomeni, da se za Rogaško zve na teh prostorih bivše Jugoslavije. Prav tako je za igralce zelo pomembna, lažje se da govorimo za prihod določenih igralcev, saj vedo, da je to ena dobra izložba, ne samo za trg bivše Jugoslavije, ampak tudi za širše, ker tudi ostale lige zelo spremljajo, kaj se dogaja. Recimo, če bom omenil samo slovensko ligo, kjer je pač David Nichols šel pod prvaka Belgije za najem štirikratnik plače, ki je prejemal v Rogaški, seveda to neki, bom rekel, rating kluba, da lahko pridobi igralce, ki imajo ambicijo in želijo napredovati, se pravi, ta ambicija je sigurno tudi en razlogov, tako da mislim, da ni nobena napaka iz aspekta stroškov, je to čisto druga zgodba, ker pač ABA liga vse plača, potrebno je sam priti na te štiri turnirje in mislim, da je odločitev kluba kot taka, po moje, zelo, zelo pravilna. Slatinčani so bili v pretekli sezoni z uvrstitvijo v polfinale končnice najprijetnejše presenečenje slovenskega državnega prvenstva. Zadnjih 8 sezon, odkar jih vodi trener Damjan Novaković, so bili vselej najmanj udeleženci lige za prvaka. Ja, če bi nekdo Melani poslušal po odhodu Bernarda, prej Glišića in še prej Pelkota, ko sem z igralci govoril, da je naš končni cilj priti v finale, verjetno bi me čudno gledali, no pa ko pogledamo samo pol finale in vse, kar se je dogajalo v play-offu, nismo bili daleč od tega. Se pravi, še vedno želim največ, imamo najviše ambicije, bil bi neumen, če bi rekel, da bi rad premagal Olimpij, kaj to ni več možno, gre za ekipu, ki plačuje igralce po 400 tisoč evrov ali pa dolarjev, nimam pojma, in gre za ekipu, ki ima, ne vem, 30-kratnik našega proračuna, zato je bez veze o tem govoriti. Upamo pa, da smo sposobni dihati za vratni krki v drugem delu prvenstva in seveda pred tem, kar je najbolj važno, z ekipami našega nivoja odigrati kvalitetno in se pač devetič zapored uvrstiti ligo za prvaka, kar nikoli ni enostavno. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so dobili še četrto pripravljalno tekmo, potem ko so v preteklih tednih premagali dva avstrijska prvoligaša ter hrvaškega prvaka Zagreb, so bili sinoči v Zlatorogu boljši še od madžarskega prvoligaša Čurga. Moštvo, ki ga je zadnji dve leti vodil aktualni celjski trener Alen Toskić, so premagali s 30-24. Najboljši strelec v celjskem moštvu, ki je ponovno nastopilo brez mladinskih reprezentantov Janca, Dragaševića in Čepiča, je bil Hrvat Krešimir Ivanković s 6 goli. Celjani bodo konec tedna sodelovali na 3-dnevnem mednarodnem turnirju v Gradcu, kar bo zanje zadnji test pred prvim krogom kvalifikacij za nastop v Ligi Evropa, ko se bodo 28. avgusta v Zlatorogu pomerili z danskim GOG Gudmejem. Jutri bo pretežno jasno, sredi dneva in popoldne bo nekaj oblačnosti predvsem v severnih krajih. Ponekod bo pihal šibak južni do jugovzhodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 13, v mraziščih Notranjske okoli 5, na Primorskem okoli 15, najvišje dnevne pa od 23 do 26, na Primorskem do 29 stopinj Celzija. V petek in soboto bo precej jasno in postopno topleje, le jutra bodo ostala bolj sveža. V soboto popoldne bo na severu možna kakšna vročinska nevihta. To so bili dogodki dneva na televiziji Celjem. Hvala za pozornost, lep in prijeten večer tudi v naši družbi. Nasvidenje.